stvarno zanimljivo. Ja, tale moj referat v bistvu vseboval samo nekaj istočnic, ki se nanašajo na dobro meščansko gospodinjo, kot so to imenovale gospodinske knjige 9. stoletja. In na samo žensko delo v času meščanstva. No, danes se pojem žensko delo v splošni jezikovni rabi najpogosteje uporablja v smislu ženske zaposlitve. Po tem razumevanjem je mišljeno plačano službično delo, ki se praviloma upravlja zunaj doma in se prikazuje kot nasprotje neplačanemu delu v gospodinstvu. To sodobno vsakdanje razumevanje je osnova, ko iz historične perspektive govorimo o genezi spolno specifičnega ženskega dela v času procesa industrializacije. Povsem podobno je bilo z otroškim delom, ki je bilo tudi zaznano šele potem, ko se je vršilo kot dejavnost zunaj doma in proti plačilu. Tudi otroško delo zato pogosto velja za rezultat industrializacije. No, moderno mišljenje industrijske dobe po delovnih aktivnostih žensk torej ločuje med neplačanim delom žensk v gospodinstvu in plačanim delom v poklicni sferi. Ta pogled na žensko delo se je dokončno uveljavil v dolgem meščanskem 19. stoletju, ko je tudi moderna statistika v okviru popisov prebivalstva razlikovala med zaposlenimi oziroma pridobitnimi prebivalci in med zdrževanimi osebami, kamor so šteli tudi gospodinje. Žensko delo za zaslužek v porajajoči industrijski družbi je imelo povsem drug pomen kot v prevladujočem družinskem gospodarstvu predindustrijske dobe. Z ločitvijo stanovanja od delovnega mesta je pomenilo v veliko večji meri dostop v javnost. Glede na družinsko izolacijo žensk je bilo za mnoge vedno bolj pomembno, da najdejo ta dostop. Vendar pa se zdi neverjetno, da bi samo okoliščine povečanega ženskega delovanja za zaslužek doprinesle k bistvenim spremembam tradicionalno posredovanih vrednot in izboljšale status ženske v družbi, ki je še vedno dajalo močan pečat moški ustrezno mišljenje. V ženskam lažje dostopnih delovnih območjih se še naprej zrcali historično nastala dodelitev dela spola. Dostop do družbeno vodilnih pozicij pa je bil tako kot prej težava. Ovire pri možnostih napredovanja pri tem niso bile zasidrane samo v samih poklicnih karierah. Odločilne barijere so bile ustvarjene že dolgo pred tem s procesom vzgoje. Tu je bržkone tudi odločilna oporna točka za spremembe v emancipacijskih namerah. V referatu bom predstavil vzvišen poklic matere, soproge in gospodinje, ki se je v dobi meščanstva pripisoval dobrim meščanskim gospodinjam in njihovemu neplačanemu delu v gospodinstvu. Govoril bom o delu meščanske žene, ki je, kot je leta 1876, v priročniku Noe spraven brevir, oziroma novi ženski brevir, zapisala Emily Boyd. To delo je drugačno po delu moža. Je samo kamenček, ki ga doda veliki zgradbi, ima ta dosežno pomembnost. Če je žena vzgojena s smislom za delo kot največjim faktorem vse sreče, kakšno veselje je potem lasten dom, v katerem zdaj lahko gospodari kot gospodarica. V srednji del meščanske kulture je bil poseben ideal družine, ki se je izolirala od delovnega in poklicnega sveta. Družina je bila podrejena predvsem nalogam in pristojnosti meščanske žene, ki naj bi bila zaradi pripisanega spolnega karakterja predestinirana za to nalogo, za službo moža in očeta, kot tudi s pomočjo služnosti, pa naj bi je bilo na voljo dovolj sredstev za življenje, kot tudi razpoložljivega delovnega časa, prostega časa. Takšen meščanski ideal družine je bil prisoten v mnogih normativnih spisih in meščanstvo ga je kot takega skušalo tudi udejanjati.
a ne samo meščanstvo po premoženju in izobrazbi. Meščanski ideal familije je bil zaželen tudi za druge družbene sloje, pa čeprav so jim pri tem za njihovo konsekventno uresničevanje često manjkali materialni pogoji. Z ločitvijo delovnega in družinskega življenja je meščanska družina 19. stoletja izgubila odločilno funkcijo produkcijske sfere in postala območje reprodukcije in počitka, oddiha in razgledanja družine. Svet dela se je bolj ali manj predstavil z območja med domačimi štirimi stenami, vsaj kar se tiče neposrednega horizonta žena in otrok. Po drugi strani pa je idealna meščanska družina pridobila na vrednosti, saj je oblikovala harmoničen nasprotni svet zahtevnega in napornega zunanjega sveta. Dom je postal varno zavetje meščanske družine, znotraj katere je prišlo tudi do delitve vlog oziroma nalog. Meščanskim moškim je bilo dodeljeno od družine oddaljeno delovanje v poklicni javni sferi, meščanskim ženskam pa je bila glede na prirojene karakteristike po spolu dodeljena družinska sfera. Medtem ko so bile glavne značilnosti moškega aktivnost, smotrna samostojnost, racionalnost in čast, so imele pasivne in emocionalne ženske po svoji blagi naravi, trojno vlogo, vlogo matere, soproge in gospodinje. Naloga ženske je bila organizacija gospodinstva kot gospodarica oziroma milostiva, pa je vladala na služičarjo, ter jo nadzorovala. Skratka, mirno in harmonično, na zunaj zaprto družinsko življenje, kjer družina predstavlja pravi zaklad in zavetje človečnosti, je postalo cilj predstav o sreči moža meščana. V pridobitveni sferi moža naj bi namreč vladali neusmiljena konkurenca, mrzel egoizem, umazani posti in tako dalje, medtem ko naj bi v družini pod skrbnim in marljivim vodstvom žene vladali dobrotljivost in ljubezen. Meščanska žena, mati in gospodinja je bila vir energije in porok, da je družina ostala skupaj. V vseh ideoloških argumentacijah je bila ženska definirana skozi zakon in družino, družina pa zakon in zakon pa skozi žensko. Za razliko od prejšnjih časov najdemo tudi v sami definiciji družine le še žensko. Naprimer ženska in ne moški je tista, ki tvori temeljni kamen družine. Karakterne določbe po spolu pa so bile nedvomno eno izmed ideoloških varoval patriarhalnega gospodstva. Polarizacija delovnega območja moških in žensk je šla z roko v roki za omenjeno biološko in psihološko oziroma naravno in razumno argumentacijo spolnih karakterjev, ki je bila v času razsvetljenstva na novo utemeljena in ideološko podkrepljena. Debel Kunt, ki je raziskala gospodinsko delo na svetih, dejanjih in raziskovanju v 19. in 20. stoletju, je vprašanje njegove ideologizacije poudarila, da je izredno pomembno predočiti prav to ideološko stran nove navezanosti ženske na hišo, moža in gospodinsko delo, ker ta vse do danes stvori bolj ali manj latentno merilo za ocenjevanje gospodinskega dela in je soodgovorna za njegovo prikrivanje kot tudi za pristranskost do gospodinskega dela kot znanstveno-raziskovalne teme. Na gospodinsko delo vezano ideologijo nakazuje že analiza cele vrste gospodinskih nasvetov. V dolgem stoletju meščanstva je meščanski ideal ženske, po katerem je ženska imela nalogo, da ustvari ljuben dom, torej nasprotni svet proti materializaciji in ekonomizaciji sovražnega življenja izven doma, stalno prisoten okvir za teorijo in prakso gospodinskega dela. Dom so skušali prikazovati po možnosti kot čim bolj dela prost svet. Vse, kar naj bi ženska to postorila, naj bi bilo dejanje iz ljubezni. Minuciozni opisi vseh potrebnih gospodinskih del v takratnih nasvetih za dobre gospodinje so vsebovali življenjsko maksimo, da naj jih ženska marljivo opravi, da bi ustvarila čist, urejen in prijazen dom za svojega po težkem delu počitka potrebnega moža. Na sveti za dobre gospodinje so ponujali norme in standarde za konkretno vodenje gospodinstva, sugerirali so koncept idealne gospodinje.
Od nje se je pričakovalo, da prenaša delo na služkinje, ki naj bi jih samo nadzorovala, sicer pa naj bi se udajala demonstrativnemu brezdelju. A ta teoretična podoba dobre meščanske gospodinje, ki so jo na papirju ponujali na svetu, se v praksi ni obnesla. Brezdelje meščanske gospodinje se pravzaprav izkaže za bit, saj je ta dejansko morala upravljati razno tere dejavnosti. V nasvetih so se skrivale predvsem naloge za pripravo in izvedbo reprezentativne družavnosti, obveznost reprezentacije pa je pogosto presegala tudi finančna sredstva, za voljo česar so morale meščanske gospodinje ta prepad premostiti s spretnostjo, ne s prostim načevanjem in samoizdelovanjem mnogih stvari za gospodinstvo. Reprezentativno je stalno primerno nastopanje na vzven in po drugi strani varčno, skopo bivanje na vnoter, je ženske primoralo k eksistenčno nujnemu delu za kuliso. To delo je ustvarjalo specifično ženski prispevek, da bi meščansko potrebo po reprezentaciji izpolnile troškovno čim bolj ugodno, prilagajanje meščanski stanovanski kulturi, kulturi dobiskov in državnosti, pa naj bi bilo garant za uvrščanje med družbeno elito. Poleg šivanja, izboljšave in predelave oblek, nabave, predelovanja in konzerviranja živil, priučevanja še neizkušenih služkin je treba tudi na iz današnjega vidika odvečne in veliko časa zahtevajoče delovne aktivnosti, kot je denimo opremljanje salona ali dejavnosti, ki so veljale za reprezentativne državne prireditve, gledati kot na resno delo. To je seveda veljalo za srednje in spodnje sloje meščanstva, pri meščankah iz najpremožnejših družin, ki so razpolagale tudi s celim štabom hišnih poslov, pa vendar lahko govorimo o olajšanju in razbremenitvah njihovega dela. A tudi te ženske so bile vezane na privatno območje, razmeroma veliko razpoložljivega prostora, prostega časa, pa jim je komaj dajalo spodbude in možnosti za samouresničevanje. Mnoge so se srečevale z vsakodnevno monotonijo, razdeljem, dolgčasom in z občutki, da jih ne razumejo. Zato je razumljivo, da so posebno ženske višjega srednjega razreda potrebovale za dekleta in žene koncipirane spise, kjer so našle na kupe tolažb in nasvetov, pripomočkov za orientacijo ali vsaj odvračanje pozornosti, navodil in predlogov za smiselno izpolnjevanje njihovega življenja. Temu dodajmo, da so se teoretične zahteve, ki zadevajo gospodinsko delo, tekom 19. stoletja vse bolj razširjale na spodnje sloje prebivalstva, a ne toliko same od sebe, marveč bolj kot nasledek misionarskih predstav, ki so jih v sebe imele meščanske gospodinje. Seveda je odveč poudarjati, da je razširjanje idej o skrbni gospodinji in domači sreči v delavska gospodinstva, kjer je gospodinja delala za zaslužek v tovarni ali se vsaj trudila nekaj zaslužiti na domu, kjer je zaradi majhnega zaslužka vladalo pomankanje, utesnjene, borne in večkrat naravnost katastrofalne, pa so bile tudi stanovanske razmere, videti naravnost grotesko. V dobi meščanstva je dobri meščanski gospodini, kot rečeno, pripadal paradiž meščanskega stanovanja. Za razliko od meščanskih moških se ni bilo treba obadati z napornimi zadevami poklicnega sveta in meščanske javnosti. A v tem paradižu so vsem odločali zakonski možje in očetje, njihovi absolutni avtoriteti so bili podrejeni vsi člani družine. Ženske, kot je nekoč denimo zapisal mojstrski mesec Johann Gottfried Herder, nenehno živijo v paradižu gospodinstva in naj bi bile s tem gospodarice prostora čiste človeškosti, za razliko od moških meščanov, ki vihravo hitijo in se trudijo v znanem poklicnem svetu, naj bi potem takem ne potrebovali kompenzacijske sfere meščanske javnosti, saj naj bi si že našli svojo usodo kot vzgojiteljice človeštva, meščanski moški pa naj bi si nasprotno morali v procesu neotrudnega najdevanja samega sebe
poiskati lastne oblike in institucije zunaj družine. Tudi nemški politik, publicist in profesor filozofije Karl Biedermann, ki v svojem ženskem revirju iz leta 1856 razpravlja o položaju žensk v okviru splošnih kulturnih nalog človeštva, je poudarjal, da ni med vsemi vrstami ženskih poklicev noveden tako izrecno odločen kot poklic gospodinje. To ženskam prirojeno nagnjenje, da se ukvarja z bližnjim in posameznikom, njena spretnost in gibkost v osebnem poučevanju, njena neutrudnost in prožnost v urnem upravljanju skupka manjših, pogosto navidezno celo še manjših, pa vendar nujnih opravil, naredi žensko, predvsem spretno za prevzem poklica, na katerega tako ali tako v celoti upozarja njena dosmrtna služba. Kar naj bi moškega utrujalo ali celo iztrošilo, to stalno menjavanje posameznih, komaj med seboj povezanih zaposlitev, ta stalen nemir začenjanja, prekinjanja in ponovnega začenjanja na deseterih različnih točkah, ta nujnost hitrega preskoka iz ene na drugo zaposlitev, pomankanje stalnega v eno smer mirno napredujočega dela, to razveseljuje, pritegne in zadovoljuje žensko. Biedermann hvali unikane meščanke, njihov vzvišen poklic, vrle gospodinje, soproge in matere in njihovo poglavitno nalogo, da naj svojim utrujenim možem prvenstveno zagotovijo počitek po napornem delu in ugodno počutje doma. Na to se takole priduši. Gori je možu, ki ga na mesto prijetnega domačega vzdušja doma pričakajo samo še zlovoljni obrazi in neurejeno, neprijetno gospodinstvo. Gori je gospodinstvo, kjer se mož počuti nezadovolje in ga to spodbuja, da išče zadovoljstvo in razvedrilo izven hiše. Spolno specifične razlike so se podobno kot drugot izrazito kazale tudi v sami socializaciji, tako v zgoji, izobraževanju, uku, delovanju in funkciji. Za novo meščanstvo po premoženju in izobrazbi ni bila značilna samo sprememba družinske strukture, temveč posledično tudi sprememba otroštva in mladosti, ki je odslej veljalo za čas prehoda, za čas priprave na vlogo odraslih. Znotraj meščanske družine je tudi proces socializacije in vzgoje potekal v duhu spolno specifične diferencijacije. Medtem ko naj bi za moške potomce veljale obvezujoče norme utrjevanja in socialnega vzpona, naj bi nasprotni spol ponotranil čistočo in red v gospodinstvu. Meščanska hiša, zakon in družina niso postale samo nadomestek za stanovske vezi, temveč so z ločitvijo delovnega mesta in stanovanja postale tudi varno notranje območje, kjer so otroci našli potrebno pozornost za izgradnjo pomembnih nazorov in motivacij. V novih meščanskih jedrnih družinah se je tudi ustvarjalo, saj so vendarle postale mesto konkretnega prenašanja meščanskih kreposti. Izdiferencirani in spolni karakter je razširil naloge žensk, smisel za dom, prinos, spodobnost in v higijenskem 19. stoletju še posebno čistoča. To so bili povzdigljeni elementi meščanskega načina življenja, po katerem naj bi se zgledovali tudi drugi družbeni sloji. Zaključim lahko, da se je na podlagi specifične ženske socializacije razvila tudi lastna literarna kultura za meščanska dekleta in žene, bontoni, priročniki in nasveti za meščanske gospodinje, ki dokumentirajo časovno tipičen ženski kontekst. S polarnostjo javnosti in privatnosti, ki je bila tipična za zgornji srednji sloj, so organizacije gospodinstva, nadzora na služenčadjo in zgoja otrok postale prednostne ženske naloge, polarizacija spolnih karakterjev pa je postala norma. Koncept različnih spolnih vlog se je v pedagogiki, filozofiji, antropologiji, medicini in književnosti obdržal pri življenju globoko v 20. stoletje in dajal pečat miselnosti za koncipiranje spisov o načinu življenja žensk. Ti teksti so seveda temeljili na strogi delitvi na dva pola. Moški aktivnosti, energiji, moči,
močni volji so stale nasproti ženska pasivnost, šibkost, danost in skromnost. Determinacija moškega za zunanji svet in javnost je korespondirala s smislom za dom in notranje življenje, življenje žene. Moška samostojnost je našla svoj pendant v ženski odvisnosti. Racionalnost in vednost sta bili pripisani moškemu, emocionalnost, dovzetno obnašanje, skrbnost in sposobnost ljubiti pa ženski. Za tipično ženske lastnosti so veljale potrpežljivost, popustljivost, ponižnost in kot posledica neizkušenost in omejenosti na privatno sfero, tudi otroškost. Iz prvotne ideje dopolnjevanja obeh spolov v harmonično enotnost se je torej razvil sistem, ki je legitimiral patriarhalno oblast in ki je ženskam ob zanikanju njenih lastnih naložb in sposobnosti predpisoval gospodinsko življenje, funkcijo gospodinje, soproge in matere, kot poslanstvo v skladu z naravo. Jaz bi imela eno vprašanje za vas. Zanima me za to obdobje, ki ste ga zdaj opisovali, pa potem potegnjeno še v 20. stoletje. Ne? Ampak na začetku, recimo, koliko je bilo kritičnih spisov, na katere ste naleteli, ki so izgradili od tega sveta, vendarle tisti sodobnosti kritizirali ali pa razlagali groteskost, particijernosti tega na ljudje svoje, zelo proletarske svoje, to me zanima. Z različnih področji seveda. No, jaz sem tu govoril o meščanstvu. Meščanstvo, ko je izobrazbo in premoženje. Posebno sloje, ne, ki pa seveda kot vodilni sloj 19. stoletja pač hoče svoje ideje, nazore, ne, svoje ideologijo ne, širiti na druge svoje prebivalstvo. Kritični spisi pri nas v bistvu Slovenka že v prvi polovici 19. stoletja kritično nastopala proti tej, recimo, polarizaciji spolov, tega še ni, ne, ampak naletel sem pa, da v Nemčiji, no, v nemškem prostoru pa vendarle se pojavljajo določeni spisi tam že v 1111, mislim, da datira ta spisan po zadnjem letu na pogledu, tam tam neke kopije, naredil na Dunaj, ne, in me je presenetil v bistvu tudi ta svojo domiselnost in vse, vse, kar ta spis vsebuje, je tudi nek politični program, ne, ki propagira v bistvu to enakost med spoloma, ne. Gre pa v bistvu ne, za neko reakcijo na tist, kar se zgodi konc 19. stoletja, je sicer, da sprva promovana neka svoboda in enakopravnost med spoloma, ne, to je ideja francoske revolucije in drugih teh razsvetljenstv, navdihnjenih tokov, ne, se potem, kot vemo, ne, po času Wiedermayer še posebno, ne, se začne v bistvu neuresničevati, ne, to je prav, da v bistvu je kar nekako pozabljena in potisnjena na stran. In zanimivo je, da v bistvu se tudi ženske, kot je vidno iz vseh teh spisov, s to idejo neenakosti, ne, se nekako sprijaznijo in tudi ponotranijo te svoje naloge, ne, ki se jim pripisuje prek te ideologije, ki so. Ne. To se pravi, ženske same se v našem prostoru se ne upirajo temu, ne, da jih imamo v bistvu za gospodinje, ne, da je to tista mater, gospodinja in soproga, dobra soproga, to je vloga, ki ti je namenjena in temu, ki so jaz, saj jaz mislim, ti bi mega tega spisa, da bi v tem času v bistvu že nastal. Ne, kasneje se pa seveda tudi pojavljajo že glasovi proti taki eliti, ne, in postavljajo njo ženske za štedim. Ne? Ne vem, če sem vam to odgovoril, ampak... Lahko samo še
recimo ta spis, ki ste ga omenili, da vas je presenetil, kakšna pa je bila argumentacija recimo za enakopravnost oziroma proti taki polarizaciji, pa polarizaciji seveda karakterov? Ja, to se je zgodilo v bistvu ene od nemških državic, tam mislim, da je Hanover. Ja, ona se je zazemala, da bi imela v bistvu tudi neko besedo pri politiziranju. Ne bi sem moški v bistvu razpravljali o politiki, ne? Ampak da bi lahko sodelovali aktivno tudi ženske. Zdaj, ona je predstavila tudi nek višji sloj bogatejši meščanstva. Recimo, ne, kot čisto nasprotje, pa recimo veselo oblikani Slovenec, to je naš prvi slovenski bonton, pa v bistvu govori ravno nasprotje. Ne? Ženskam se ne pogovarjajo o politiki, ne, kaj delajo muslimi na Balkanu, v Balkanu in tako naprej, ne, ker se jim bo pri tem enostavno začel zehati. Se pravi, to jih ne zanima. Ne. In to, ok, verjamo tudi v drugih priročih tega časa. A ima še kdo, kakšen komentar in vprašanje? Ja, kot slišali, vprašanje, da se spoštovana kolegica Svetlana, če je ta vojna, ki pravzaprav se vleče čez zgodovino v Italiji, lahko tudi metafora pravzaprav za ženske, a pa ne pisano zgodovino žensk, ki je del enega kontinuuma. In če je ta vojna, ki je mogoče na tem delu z drugimi vremenoma značilna, se ki drugi tudi antropološko pojavlja, mogoče kaj se šiva, šivanje, pletenje in tako naprej kot recimo tipične ženske, kakšna povezava je z vašim statističnim popisom, pa še za tretjega. Ta dolgčas ženskih in meščanskih salonih je pravzaprav motiviral, te ženske so ohranjali ta vides in svoje, kako bi rekla, pričakovanje in realizirane čustvene potencijale so promovirale skozi granice. In v 17. stoletju so precioze, bili na francoskem trgu, ki so bili in so se začeli razvijati pravličarke, ki so ta svoja prepovednja domnevno pisala za otroke. Ampak se je videlo, da so pravzaprav konteksti bili za odrasle tekste za otroke, tako da niso bile samo realizirane. Tako da so pomagali, žal, ne vse nekaj takega vzdrževanja tega pripisa, tudi da so pa izbrali pač drugo pot, ki so digitalizacije. Mogoče bolj komentar, ali vprašanje. Idem z veseljem na tisto prvo vprašanje. Seveda obstaja kontinuiteta, čeprav jaz nisem posebej insistirala na nekakšni kulturni geografiji volne, ampak so družbe, posebej planinske družbe, v katerih je volna bila privilegij moškega, so sami države. Na drugi strani, ja, metaforika je zelo močna in če se dobro spomnim, v 80-ih letih je ena zelo močna grška feministična organizacija imela svoj emblem. Na eni strani sedi ženska za kompjuterjem, na drugi strani sedi ženska za... Tako da je ta zadeva tukaj. Ja, to je zelo močna metaforika in še zmeraj živa. Z druge strani bi jaz rada opomnila tudi to, da tekst, osnovni tekst deklaracije o človeških pravicah francoske revolucije nima enakosti spolov. In zaradi tega je med francosko revolucijo so se ženske zelo jasno postavile zopet ta osnovni tekst in so večkrat probale v konventu dati svoje dopolnila. Olen Lepuš, ki je končala tudi na biblioteki zaradi tega. Na drugi strani pa je ameriška deklaracija, ki tudi ne omenja enakosti spolov, doživela v 1848. leta ključno dopolnilo, ko so ženske v Seneca Falls napisale Declaration of Sentiments. Yeah, in s tem pravzaprav dekonstruirale to zadevo z občutljivosti, žensko občutljivost, pravzaprav za svojo mitologijo dekonstruirali. In na drugi strani pa je za me zmeraj bilo zanimivo, kako je feminizam na Balkanu se začnelo v Vojvodini zaradi avstrijskih vplivov. In je ta linija ženskih pravic,
ki je nekako preskočila francosko revolucijo, zato živela, kar veselo živela v 19. stoletju in bila prisotna. Tako da, že konec 18. stoletja je prva založnica v Novem Sadu, ki govori v svojem časopisu o tem, kako ženske ne smejo sedeti samo doma in tako naprej. Torej, ta linija je prisotna, to je zelo močna evropska, če hočete, zahodna linija feministične literature, ki ni nikoli povsem umrla. Ja, to se strinjam, ne. Samo aktivnost so jih pa preprečevali, ne. Recimo, sama društva, ne. Društva še leta 1867, je nov društven zakon, ne, ki ni izpolnil pričakovanj ženstva, se pravi, niso smela ustanavljati političnih društev. Se pa strinjam tudi to, ne, da pri nas je premalo raziskal tega predmarčeva obdobja, to je prve polovice 19. leta, izrazito premalo. Mislim, jaz pri samem raziskovanju sem prišel na pomisel tega udejstvovanja žensk, v javnosti je vendarle nekaj bilo. Ne, se niso samo sedeli doma, ampak če druga ne, so hodili tudi v teater, ne, ki je bil neka dobrodelna ustanova, ne, pa tudi dobrodelna podpora revežev in to tudi so imeli ženske pereno tako ključno vlogo in to v bistvu je pri nas še premalo raziskano. To je prva taka pripomba. Drugo, kar se pa nanaša še na kolegov referat, ne, pa statistika sama, ne. Če pogledam ljubljanske vojaške konskripcije, tam v bistvu žensk praktično ni razne imena, Marija in tako naprej, druga pa ni, pa spolno znači, ne. Ker v bistvu te konskripcije ženske ne zanimajo, ker se zanimajo za bodoče nabornike, ne, to je bistvo, ne. To je eno, ampak vendarle, če piše hišna opravila, ne, tako piše v inskripciji, ne, to še ne pomeni, ne, da ženska ne deluje širše. Ne. In zdaj bi sam še en vir omenil za dopolnitev, ne, to so v bistvu ego dokumenti, kot so dnevniki. Ne. Pri nas so to izjemna redkost, žal, ne, ampak vendar imamo pa en izjemni dnevnik iz Žalca, ne, to je Babet ali Barbara Širca, ne, je v letih 1948-1951 pisala dnevnik. Ne, in to vsak dan je beležila svoje opravila. Ne. In tam vidimo, da ona v bistvu ni bila samo ta dobra meščanska gospodinja, ampak da je bila zaposlena krati tudi v moževi trgovini, kjer je danes smo vzlagali škrnicle, da smo to pripravljali in tako naprej, ker opisuje v bistvu to vsak danje delo v moževem gospodarstvu. Potem dejavna je bila tudi pri poljskih opravilih, pri trgatvi in tako naprej, ker so imeli tudi polja, vinograde in tako naprej. Zdaj, iz tega dnevnika vidimo, ne, tudi, da je ženska v bistvu, ne, da ni to ta stroga, ne, gospodinja, ne, ampak da tudi mnogo širše deluje. Kakšno vprašanje, komentar? Tu pa kar se teh brezdelnih, ki ne vejo, kaj bi, ne, to se tiče v bistvu, ne, dokumentov, ne, ki, to so ti priroče, ki so bili namenjeni ženskam, ne. In tu imate v bistvu tudi kritike, ne? Ker zdaj v 18. stoletju, ne, se začnejo v bistvu tudi antropološko pojmovati delo. Ne? To se pravi, ni več to neko breme, kot prejšnji teološki nauki govorijo, ne? Ampak je delo postalo neka valina, neka dobrina, s katero lahko tudi obogatiš. Ne? Ne se v bistvu še to zanika. Ne? Zdaj vam priješ v nekaj družbeni vzpon, pa ne vem kaj. Ne. In bistvo je, da te brezdelne gospe, ne, so se pač, ne, so pač to tudi kritizirali. Ne, te, je pa to v bistvu samo ideološki del, ne, kakšna je bila pa v bistvu praksa, ne, to pa vidimo
že dala en primer, vendar ne iz teh drugih virov, ne? Od otrok, ki jih je omenil Aleksej Pala, do takih redkih ego dokumentov, ki so omenili. Ja, jaz mislim, da smo s tem prvim delom dejansko odprli že, predvsem, kar mene zanima, šta je ravno tema, plačenega, neplačenega dela, ženska dela, kdo vrednoti delo, kako je delo vrednoteno, poleg v bistvu tega vprašanja, a gledamo samo na pojavno žensk, kaj metodologija v ozadju, ko se mislim, da ste fino ravno ni prikazali teh popisih. Da ne gre samo za vprašanje družbene delitve dela, ampak gre za kulturne simbolne pomene, v kateri svet kulturnih simbolnih pomenov gledamo skozi priročnike, ki so pisane nekak iz teh patriarhalnih kulturnih vidikov ali v bistvu preko nekak analizirane ženski spole in metodologije. Tako da, to je dejansko, aha, vidim, ne, še eno vprašanje. To se mi zdi, da je ena taka zanimiva reča nit, no, kaj tudi mene zanima po tem simpoziju ženskega gospodarstva, kako je bilo danes ta vprašanja gradil. Pa pa še Mirjam pa nadej. Samo nadaljevati sem hotela, da smo ne samo vse to odprli, ampak tudi pripeljali v, iz zgodovine v sodobnosti in v tukaj in zdaj. Ne, kaj, kot jaz vidim, seveda jaz sem obsedena z vprašanjem migrantk, o tem bom tudi pol govorila, ne, tudi s tem se ukvarjam, ampak to so ti isti problemi tudi danes. Ne, tudi ne vem in bi seveda zelo rada o tem pol diskutirala še čez cel dan, kje smo zdaj na boljšem, kar se tiče statistike, kje smo zdaj na boljšem, glede drugih verov, so nam ponovno pač na razpolago testamenti, dote in policijski zapisniki, nekaj, ki recimo na področju ženskih migracij gotovo nismo zelo napredovali, posebno kar se tiče seveda tega plačanega, pa vendar nevidnega dela, to je gospodinskega dela, ne, ki, je, ki pač prevladuje in se mi zdi, da smo popolnoma aktualno tudi že prezastavili diskusijo. Ne. No, kar se statistike tiče, še ta pripomba, ne? Jaz sem omenil gospodinje, da so vzdrževane, ne? Ampak ne samo gospodinje, tudi služke, ne? Ki se gledajo tudi šestna sedmina dana, ki so štejo vzdrževane stakovalce. Da niso aktivno pregovalstvo, ampak so vzdrževane. Ne, ja, pa to je zaradi tega, ker noben dokument in najmanj statistika ni nek ni neutralno. Ja. Mislim, vedno je odraz nečesa, kar tisti, ki ga ustvari, hoče izvedeti in prikazati. Ja, to, to, da so da cela kategorija, da je trisna statistika, da cela kategorija, cel blok prebivalstva med med vzdrževanjem, ne, kar zgleda, da ne, ker je to nek koncept takratne države, ki je to si želela pojmovati in koncipirati na ta način. Recimo, tisti, tista statistika, ki, s, ki se nam prikazal za 1900, ne, nima takega koncepta, zaradi tega, ker je tiste podatke po svoje elaborirala tudi statistični urad občine, ki ga je spet po svoje organizirala. Zaradi tega je tam pojem, ni pojem, ta, ampak je pojem aktivnega in neaktivnega prebivalstva, podobno kot je danes. Ne. Pa še razlike so v samih izvedbah, ne? Če v Ljubljani so hišni, mislim, ti najemniki stanovanja upisovali same podatke na okolica Pirana, ne? Recimo, so bili pa posebni popisovalci in potem so oni tudi včasih potvarjali. Ne? Najbolj radi so potvarjali seveda kako pčelani jezik, da so v bistvu to nacionalno sliko, ne? Nam zboljšala v kulis Italijano, Slovenco, no, ampak tu se vidijo vse te metodološke in nekakšne še zagate pri določevanju statistik, ki pa mislim, da so dan že kar dost. Ja, s tem, če se povežam še na to, kar je v zadnje rekla Mirjam, ker da ne boš še danes rezultati, recimo v dokumentaciji, zlasti statistični, ne pride do
premikanje, prostorsko premikanje prebivalstva. Sploh tudi v zgodovinskih konceptih in pristopih k problemu, k zgodovini dela, se mi zdi, da je ta moment, torej mobilnost, premalo upoštevana. Ker mobilnost je vse zadnje neka izbira, ki sodi v strategijo izgradnje samih poklicnih ali katerikoli drugih karier, če karijero razumem, to je nekaj najširši smisel. Ampak tu, to pa tudi vidim, da je novembra referata na to temo, da tudi se lahko ljudi pomaga s kakimi možnosti. Za cele, za labre, mobilnost, trimestnega preglasa, ko hoče na delo, da ta industrijsko predmestje cele, ali pa tudi tobačna tovarna, ali glana, se ohranja možnost na industrijsko predmestje, kolegica jasno ti še videla na to temo. To so v bistvu ideje, ki bi jih lahko pripeljal, ne, ampak tega... Neki splošni elementi pridejo tudi v te splošne statistike, recimo, ta značilnost, da je, kar je sicer razširena povsod, da je, recimo, to hišno delo, neke vrste, skoraj monopol priseljnik. Da je to obnašeno, recimo, je odvisno, v kateri starosti se dekle priseli v mesto, od tega je tudi odvisno, kakšna bo njena poklicna izbira. Zato, ker če se ustvari neko osnova v mestu je potem njena poklicna izbira enaka izbiri dekletom, ki so jedne v mestu, medtem ko je tiste, ki pridejo za delo v mesto, skoraj nujno grejo skozi hišno delo, ker je to v največ primerih možnost, da sploh imajo neko vstopu v mesto. Tako da, recimo, v tržaškem primeru je ta delitev izredno jasna. Prav, pa hvala vam lepa, a si Mirjam hvala še nekaj povrti? Samo še en stavek. Koliko je močen ta postavitev, kak ste jo lepi serija še danes. In jaz ne vem, kako se reproducira, ampak po mojih izkušnjah se reproducira absolutno. Jaz predavam že 20 let in vsako leto različnim populacijami in različno množičnim pač številnim študentkom oziroma študentim zastavim isto vprašanje, kdo je pač, kako ženska, kako vidijo žensko v preteklosti, ne, in to v bližnji preteklosti tudi, ne, samo daljni preteklosti, ne, nikoli kot delavka, nikoli. To so moje izkušnje, upam, da imate bi drugačne, ne, ampak kako zelo se reproducira to, da ženske ne delajo, to je moja izkušnja, ne, to moramo začeti zmeriti od nule. Zgodbami o tem, da jaj so delane, ne, zelo daleč nazaj, pa ne tako daleč nazaj. Ne vem, kaj je v učbenikih, ne vem, kaj je v literaturi, ampak mora biti zelo manjše. Ja, ja, samo nekaj bi rekla, seveda iz aspekta tega, s čem bi se ukvarjam, iz zgodovinske antropologije, kako dinamični in hitri so premiki in spreminjanja. Med 18. in 19. stoletjem, točno v tem obdobju, imate recimo Slovenca, uglednega Slovenca, ki zastopa izrazito feministična stališča. Slika ženske govori v glavnem o ženskah in ženske so njegova glavna tema, to je Franc Kavčič. In na drugi strani, v 19. stoletju imate povsod v Evropi, ne samo v Sloveniji, seveda, ampak povsod imate to, ta padec in izgubljanje ženske kulture predvsem, tudi zaradi moške institucionalizacije medicine. Tako da medicina, celo 19. stoletje medicina proizvaja tekste, ki pojasnjujejo, zakaj je ženska šibka, ne sme delati, bla, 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 enostavno. Ne? Tako da znanost pravzaprav formira kulturne diskurze, ne pozabiti tega. Ja, vse jaz lahko povem, da tudi izkušnje z medicino. Recimo, 1893 je šel hišni prevoščen za zdravje, ne, in ne, so bili na dva dela, ne, na moški in ženski. Tis moški je zelo tanek proti ženskemu, pa ženski ima v bistvu prvih 100 strani posvečeno v bistvu ženskemu hrati. Govori o
njenem glavnem poklicu, o katerem sem govoril, ne, v bistvu grešilka emocionalna, pasivna. Glavnem, ne samo o boleznih, ampak tudi o vlogi žensk. Prav, hvala lepa za tale prvi jutranji del.